Je dobro? Je dobro, Anton? Jaz sem naredila za to tako, ker vem, da tudi Ines je in Ines radi. Družba zbrana za mizo. Kaj, še dovolj toplo? Mamica fotografira. Kompanija zbrana. Ker obare so zapržene in to... Ne. Ja, se opravičujem, da smo za modele, ki imamo tako... Vse si rekla. Vse si rekla. Mislim, malo manjkalo, da bi poklicala, da me...